Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Ja, evo, smo že v tistem času, ko je treba začeti razmišljati o poletni sezoni 2020. Ja, seveda ne zgolj o poletni sezoni, ampak mogoče tudi o tem, kaj ste si zadali ob novem letu, da bi par kilogramčkov vendarle rekli hvala, ampak adijo, ne rabim te več. Torej, da bi zaživeli bolj lahkotno, izgubili kilograme in ne samo zaradi tega, da boste izgledali bolje, ampak da se boste tudi bolj zdravo počutili. Danes bomo govorili o tem, kateri so tisti dejavniki, ki pomagajo, kateri so vzroki za debelostjo, s katerimi se moramo seveda seznaniti in zakaj dieta manj žri dejansko ne deluje in tudi kaj moramo upoštevati pri tem. Že smo pripravili nekaj časa nazaj tudi priročnik Vitkanje in danes je v moji družbi avtorica letega Jelena Dimitrijevič. Lepo pozdravljena, Silvia. Dobrodošla. Hvala. Ja, zdajle se začne, ne, ta norija. Ampak zdajle dejansko si še lahko zelo uspešen do poletja. Ja, tako, če pravočasno začneš s spremembami, potem se to pozna takrat, ko si želiš, da se to pozna. Ampak, kot si že sama omenila, tudi tvoj cilj v tvojih oddajah ni, da nekaj na hitro spremenimo, da smo na, ne vem, tudi na kakšnih dietah, ampak iščemo trajnostne rešitve, nekaj, kar bo človeku omogočilo, da se res notranje spremeni, da spremeni svoj pogled sam nase. Zaradi tega govorimo vedno o tem holističnem pristopu, o celostnem pristopu, ker na tak način v bistvu lahko dosežemo stanje, ki si ga želimo. To ni sam izguba odvečnih kilogramov, da telo lepše izgleda, vsekakor to prinese sabo in več energije in boljšega počutja in tako dalje. Ampak če ne razrešimo teh notranjih vzorcev, ki so pripeljali do tega, da ne ravnamo s svojim telesom tako, kot bi morali, takrat se stvari bojo ponovile. Ker se ponavadi se to tako zgodi. Se pravi, kile pridejo nazaj. Tako je, tako je. Ali bo karkoli drugega, ker to je v bistvu ena vrsta kompenzacije. Za nekoga je kompenzacija hrana, zaradi tega, ker se ne zna soočiti z lastnimi čustvenimi naboji ali težavami. Za nekoga bo to, ne vem, alkohol, za nekoga bo seks in kompenzacija. Pri meni je definitivno bilo tako. Jaz vem, da moja ljubezen v otroštvu in naklonjenost, da je bila kupljena velikrat s cukrom. In zaradi tega pač ono vidim, če karkoli, da me vrže iz tira, dejansko še vedno zmeraj pomislim na sladkor. Tudi zdaj odreagiram drugače, sicer ne vedno, še vedno me kdaj zanese, ampak dejansko pomisliš na to in sladkor, ljubezen in vse ostale. Tako je, tudi je ta povezava s tem, kako so se v družini prehranjevali, recimo, če tam niso bili ta pravi temelji in če nekako mamica, ki pripravlja hrano, to je zmeri povezano nekako z ljubeznijo. In ona tudi na tak način kaže, da ima rada svojega otroka in potem otrok je in je. In tudi je težava nastane tudi v samom začetku, recimo, ko otroku ne dovolimo, da normalno razvija ta svoj občutek za lakoto. Ampak mislimo, da ni dosti pojedu, pa mu rečemo, daj še malo. In potem otrok na žalost zgubi ta občutek za pravo lakoto in potem je čez svojo mejo. Ja. To se je meni definitivno zgodilo. Tale tečaj, ki je dejansko pripravljen, je celosten tečaj zdravega hujšanja, se pravi in teorija, in praksa, in dejansko tudi čustven del. Ker jaz poznam kolegice, ki delajo stvari prav, ampak se nič ne zgodi, ker je razlog na neki čustveni ravni. Tako, ker zmer je kombinacija različnih zadev. Vedno poiščemo tudi, če je debelost prisotna dlje časa, če je kronična, če ni recimo povezana s kakšno posebno boleznjo, če govorimo recimo o bolezni ščitnice ali druge presnovne težave, tudi diabetes in tako dalje. Če nekako eliminiramo tiste bolezni, potem začnemo raziskovati malo bolj globlje in se začnemo spraševati, kako je bilo v otroštvu, kakšen je bil odnos starši, kako smo razvijali ta odnos sami do sebe in če smo imeli te kompenzacije, ki se ponavadi zgodijo takrat. In logično je, tudi starši niso krivi, ampak imajo tudi svoje stvari, ki so nerazrešene in potem otroku ponavadi ne dajo tiste brezpogojne ljubezni. In če tega ne dobiš, najprej tega tudi ne znaš dati naprej, ampak hkrati iščeš nekako ene stvari, ki te bojo zadovoljile notranje. Tako da je treba pogledati vse stvari in okolje, kje živiš in način, kako se prehranjuješ in če imaš kakšne zdravstvene težave. Pa
da se naučiš tudi kuhati zdravo. Tako je, tudi to je, ker marsikoga prestraši, ko začneš govoriti o zdravi prehrani, polnovredni, a ja, to je ona hrana, ki je ne mara. Ja. To kar ni dobro. Otrok vpraša mamo, a je zdravo, a je dobro? Dobro, ja, točno tako, ja. In pol se marsikdo od tega ustraši, mislijo, aha, ok, če moram hujšati, potem moram jesti hrano, ki nima okusa, ki ni dobra in tega pa si ne želim. Ampak ni treba, da je tako. Se pravi, vedno se lahko najde ta balans, da ne je hrana tudi okusna. Ja. Seveda se je treba tudi navaditi na kakšne posebne okuse. Če smo bili odvisni od sladkorja, to pomeni, da ne bomo več toliko sladkorja pojedli, ampak bomo našli eno drugo varianto tudi v živilih rastlinskega izvora, ogljikovih hidratih, ki so naša prvenska hrana, je sladkor. Ampak vse je dostopno v vseh trgovinah, da ne bomo si komplicirali življenje po nepotrebnem. Jelena, mit. Z leti je vse težje shujšati. Da ali ne? To ni mit, to je v bistvu resnica, zaradi tega, ker se mi dejansko spreminjamo, tudi kar se tiče metaboličnih procesov, tudi recimo zgubljamo mečken več mišične mase, s tem se tudi kalorije teže porabijo, spreminjamo se na hormonski ravni, vse to tudi vpliva na to, da teže shujšamo hkrati. Pa zaradi tega, ker so te spremembe, vse, ki so, niti ne rabimo toliko veliko hrane, kot smo jo nekoč pojedli. Se pravi, tam nekje vseeno 300 kilokalorij pojemo manj, kot smo recimo takrat, ko smo bili stari, ne vem, 25 ali 30 let. Tako da je treba tudi narediti ene spremembe, posebej se to dosti krat se pozna pri ženska, ker so tudi v času menopauze te tipične spremembe, ampak tudi pri moških. Tudi moški začnejo hitreje dobivati ravno tudi v tem predelu okrog trebuha in tako dalje, ampak to tudi pride s tem in leta in metabolizem in stres in tako dalje. Se pravi, ta tečaj, ta delavnica je za moške in ženske? Absolutno. Jaz bi rada videla kakšnega moškega res. Odlično. Ker ponovadi pridejo ženske, ker ta ozaveščenost pa to spremljanje, ta želja, da bi v bistvu naredili nekaj več. Se one pol to povejo možu doma. Tako. In eni, ki so bolj odprti, potem tudi zagrabijo in to je to. Odlično. Kako si zasnovala ta tečaj? Kaj ti, mene res srce boli, tudi, ko se pogovarjam, kaj vse ljudje si kupujejo, kaj vse ljudje se grejo, kake ekstremne, nezdrave, škodljive, strupene dijete se dejansko grejo, zato, da bi shujšali. In kašen tečaj, ki je torej sestavljen iz nekaj srečan, si ti sestavila, da je dejansko celosten, da je sestavljen iz vsega, no? Iz česa vse sestavlja. V bistvu tako jaz ljudem res želim podati orodje, da si pol sami res pomagajo, da ko enkrat dobijo ene informacije, da takrat nekaj s tem resnično lahko naredijo, da ni nekaj preveč kompleksnega, ampak da so preprosti nasveti, ki jih lahko uveljavimo tudi v normalno življenje, tudi če recimo imamo več obveznosti. Tako da poanta je, da se tisti, ki pridejo tudi na tečaj, da se naučijo, kaj to resnično pomeni zdrava, polnovredna hrana, ne to, kar mislimo, da je ok, pa je vse hkrati lahko predelano, pa za nas tudi preveč. En aspekt je vsekakor prehrana, en aspekt je tudi ugotavljen, tudi kaj je za vsakega posameznika najboljše. Se pravi, preverili bomo, kjer tip človeka je. Ker v bistvu ni vse za vsakogar. Odvisno tudi jaz dosti krat poiščem kakšne informacije in se izobražujem v povezavi s tistimi starodavnimi vedami, tudi ajurveda, tradicionalna kitajska medicina, ker tudi gledajo bolj celostno človeka. Tako da vidimo, kaj je tudi za vsakega posameznika primerno. To pomeni in prehrana, in gibanje, in način, kako počivajo, se regenerirajo in tako dalje. Pa še en ful pomemben aspekt, to je dejansko so tisti vzorci. Jaz sem tudi terapevtka, ki se ukvarja z analizo biopolja, tudi pri človeku lahko ugotovim, kje so kakšni vzorci, ki so res najbolj moteči tudi v povezavi s kakšno težavo in zaradi tega je to celostno. Zaradi tega, ker v bistvu ne moremo gledati sam en aspekt. Če se bomo lotevali sam hrane, potem ne pridemo nikamor. Ne pridemo nikamor. Tako je. Ampak vendarle bomo imeli tudi enkrat v tem tečaju srečanje za kuhanje, ne? Absolutno, ja. Seveda brez kuhanja ne gre. Tako da takrat je res ful zabavno. Recepti pol, ki jih tam bomo pripravljali, bojo zraven tudi tisti, ki se udeležijo tega tečaja, dobijo še enotedenski jedilnik, da tudi lažje začnejo s temi spremembami. Vedno se kaj na teh tečajih dodatno doda, zmeri kaj novega odkrivam, tako da v bistvu je vedno nekaj drugačnega. V vsakem primeru osnova ostane enaka, to, kar je ključno, kar je kot ena celota, kar pomaga človeku, da res pride do trajne rešitve, pol pa to res ponudim.
Odlično. Ne samo tečaj zdravega hujšanja, še marsikaj drugega se bo dogajalo v tem času. Dajmo preveriti aktualne dogodke. Na polno luno vabljeni na zvočno kopel za globoko, celično sprostitev s terapevtskimi instrumenti, gongi, kristalne vilice, posode in še marsikaj drugega. Vabljeni torej na zvočno kopel. Na Altermedu se srečujemo ljudje, ki se zavedamo, kako veliko pomoč nam da lahko narava in pri prepoznavanju zdravilnih učinkov, naravnih rastlin in načinov, kako si lahko pomagamo pri krepitvi in tudi pri vračanju zdravja, bom govorila tudi na sejmu Altermed, na predavanju in na svetovanju na stojnici Klepeta ob kavi. Vaš dom vas lahko podpira, lahko pa vas zavira. Kako ga urediti po feng shuiju, kaj upoštevati, kako speljati spomladansko čiščenje, ki se rezultira v dobrem počutju, finančnem uspehu, v dobrih odnosih. Poskrbimo za svoj dom, naučimo se ga energijsko očistiti in napolniti s feng shui svetovalko Tanjo Blažar. Torej bo res super predavanje. V moji družbi je danes Jelena Dimitrijevič, certificirana nutricionistka, ki je zasnovala perfekten vrhunski tečaj zdravega hujšanja, zdrave izgube telesne teže. Neverjetno je, kašna želja je to ljudi, da bi shujšali, grejo dejansko preko svojega lastnega zdravja, velikokrat preko meja vsega zdravega in meni je groza, kaj vse najdemo na policah, v trgovinah za hujšanje, kar je čisti strup. Ja, tako je, ker v bistvu se moramo tudi zavedati, tudi če želimo kakršnokoli spremembo narediti v svojem življenju, to ne sme biti na škodo lastnega telesa ali psihičnega ali fizičnega itak zdravja. Itak dobiš nazaj to? Pa. Ja, itak, seveda, ker v bistvu, če ti ne razrešiš teh osnovnih stvari, ki so te pripeljali do te točke, potem dejansko dobiš lekcijo, ki bo veliko težja, kot je bila ta, ki si jo imel mogoče v tem trenutku. Nažalost, živimo v takem hitrem času, vsi hočejo neke hitre rešitve in seveda zdrav način življenja, poglabljanje vase je delo. In se ne zgodi od danes do jutri, ampak je to proces, ki nam res zagotavlja te prave rešitve in dobimo res nagrado na koncu. Ampak to ni, da spiješ eno tabletko ali neki shujševalno tabletko in potem si rešijo svoje težave, ki si jih imel. Enako je tudi v povezavi z različnimi boleznimi. Mislijo, aha, ok, zbolim, grem zdravniku, vzamem zdravilo, simptomov ni več in potem je to to. Ampak nažalost to pač ni tako. Čez 5-10 let se stvari pokažejo v taki luči, da v bistvu bi želeli, da smo takrat naredili nekaj več zase. Tako da poanta tega je ne samo hujšanje, jaz zmeri pravim, hujšanje mora biti stranski učinek. Ne, da je to cilj, ok, v redu, odvisno, kakšne imamo namere in kaj si želimo v svojem življenju, kaj nas mori mogoče leta in leta, ampak načeloma stranski učinek zdravega načina življenja. In ko to enkrat spremenimo, ne dobimo samo manj kilogramom, to, kar nas obremenjuje mogoče, ampak dobimo še veliko več. Dobimo tudi boljše zdravje, boljše počutje, več energije dobimo in zaradi tega smo lahko temu zelo hvaležni. Wow, super! Torej, tale tečaj je zasnovan iz marsičesa, iz teorije, iz kuharskega dela, iz čustvenega dela. Tudi zraven dobite veliko, veliko informacij, veliko gradiva, tudi telovadbo, ptako, ki je zelo učinkovita v najkrajšem možnem času. Skratka, vse zoptimizirano, tako, da se ne zakocka zdravja, ampak da se optimizira vse do tega maksimuma, da dobiš rezultate, ki so trajni in osvojiš življenjski slog, tako, ki ni vezan na to, da ga lahko zdržiš 14 dni, ja, ampak je vezan na to, da ga lahko, ja, živiš. Tako je, ker v bistvu ni poanta, da ti zdaj si na eni restriktivni dieti in potem kome čakaš, ker se vklopijo pol tisti mehanizmi, ker telo ima tudi svoj način delovanja, ki reče, veš kaj, zdaj si stradal, pa zdaj moraš to nadoknaditi, to, kar, ja, ker nisi jedel dovolj. Ker, ja, to je ta to stari mehanizem, ki ga imamo v naših možganih, ko imamo hrano, potem, ja, možgani rečejo, veš kaj, zdaj jej, ker jutar ne vem, če bo. Ja. Tudi je zelo pomembno, kaj imamo tudi v hrano, ki jo imamo tudi doma, kakšne navade imamo, od tega je tudi odvisno, kako se bo odvijalo tudi naše življenje, ampak stvar je v tem, da usvojimo
navade, ki nam bojo pomagale, da dolgoročno res živimo bolj zdravo in bolj srečno, zadovoljno in to je edini pravi način. Hkrati pa seveda vsak posameznik, ki bo prišel na sam tečaj, bomo naredili tudi analizo, da vidimo, kaj se dogaja v njegovem telesu, ki ima kakšne primanjkljaje, kateri organi so recimo bolj šipki. Se pravi, bo se to... skupina, ampak pristopja pa na posameznika v skupini. Res. Nekaj bomo skupinsko delali, nekaj pa bomo bolj posamezno. Tako da vsak bo dobil dovolj informacij, da začne pol spreminjati svoje življenje na boljše. Verjetno, kot si že sama omenila, je povezano to definitivno tudi z ženskami, ki imajo hormonska neravnovesja in tudi težave in ščitnico in z vsemi ostalimi zadevami pride zaradi tega. Je primerno tudi za ženske, po otrocih, po porodih, včasih se je težko otresti kilogramov, sploh če ni tlele dojenja ali pa karkoli. Tako je, absolutno. Ja, vsekakor. Vsi, ki imajo kakršnekoli težave, ki so povezane z odvečnimi kilogrami, z debelostjo, mogoče nekdo ima sam težave, da se mu nabirajo kilogrami v določenih delih telesa in to je nekako tako, jaz mislim, da je najbolj moteče tistim, ki imajo te težave. Tako da vsak posameznik ima svoj sistem delovanja in vsak ima svojo težavo in zaradi tega ni takega univerzalnega zdravila oziroma univerzalnega načina, kako v bistvu pomagati sebi. Ampak za vsakega posameznika. Vsak posameznik bo rabil en svoj poseben tretma. Nekaj je splošnih navodil, ampak generalno izmeri ta pristop tak, da pogledamo človeka in njegove težave in potem najdemo skupne rešitve. Oj, kako bi bila jaz navdušena, da bi tebe najdla 15 let nazaj. Moram reči, da me je to res precej obremenjevalo, sploh zaradi tega, ker se mi je skozi nabirala maščoba na trebuho, na spodnem delu. In karkoli sem počela, ne glede na to, koliko sem telovadila, to ni šlo nikamer. Ni šlo, seveda. Seveda, ponavadi je ta težava prav tega nabiranja maščobo kot trebuha s hormoni je povezano, tudi veliko krat s stresom, stresnim odzivom. Če smo mi, pa vemo, kako je danes, ogromno ljudi pravijo tam leta 2003 Svetovna zdravstvena organizacija rekla, da vsak tretji človek ima težave s kroničnim stresom. Kako pa je danes? Jaz mislim, vsak drug sigurno ima te težave. Stres pa povzroči ravno to, da se začne nakopičiti maščoba okrog trebuha. In če ne znamo tega pravilno uravnavati, potem imamo seveda težave, ki jo ne moremo odpraviti. Ne gre tako zlahka. Ne gre. Ni tuk simpel. Tako. Ok, velikokrat vidim ženske, ki si želijo skušati, imajo službo, obene štirih pridejo domov, nekaj skuhajo, kakorkoli, in pol obene petih, šestih, ali grejo nekam na telovadbo, na nek fitness, na neko aerobiko, ali grejo ven laufat, ali se gonijo doma na kakih drugih napravah, ki si jih kupijo, na obroke, ali karkoli. In to praviš, da je totalno napačen pristop. Ja, v bistvu, pozna telovadba je velik problem, posebej, ko imamo težave z metaboličnimi procesi, če imamo težave s kopičenjem kilogramov, zaradi tega, ker to tudi povzroča stres. Tudi, če se mi počutimo dobro, če je to pozitivno za nas, odvisno spet od človeka do človeka, od tipa do tipa, pozna telovadba pomeni visok kortizol. In to pomeni tudi težavo, tudi z uravnavanjem krvnega sladkorja, tudi shranjevanje tiste hrane, ki je v presežku, tudi na teh predelih, ki jih ne želimo. Tako da spet vsakega posameznika je treba res pogledati, njegove navade, težave, ki jih ima in potem to uravnavati na pravilen način. Ampak vse te telovadbe so zmeri zvečer ali pa pozno popoldne? Vem, to je predvsem zaradi tega, ker ljudje delajo tam, kot si že rekla, do 4, do 5 in potem hiter grejo še nekam nekaj narediti. Ampak cel dan so bili v stresu. In potem spet grejo v en nov stres in potem jih še šaka, kdo ve, koliko pravil doma. In potem ta ritem ni ta pravi ritem. Tako da je treba najti en nov način, nov pristop, kako si svoje življenje urediti, tako da telo ne trpi. Vem, da ti veliko svetuješ in delaš tudi za ljudmi, ki imajo kakšne potrjene diagnoze. Ja, tako je. Ali so to shizofrenija, ali je to diabetes, ali je to karkoli že. Skratka, lahko pridejo tudi takšni ljudje, ki imajo poleg odvečnih kilogramov še kakšne druge zadeve in se to vzame v zakup.
Tako je, ker v bistvu to je tudi en razlog, zakaj pride do tudi kopičenja kilogramov. Ni nujno, da je samo težava v tem, kaj pojemo, ampak je težava lahko res na fizični ravni, da telo ni več v tako dobrem ravnovesju in najprej treba poštimati stvari, kar se tiče zdravja. Kar pri takih tako, je pa sploh problem, če grejo hujšati z nekimi klasičnimi zadevami. Res je, ker pol, tako to jim lahko naredi še veliko več škode, kot recimo, da bi osvojili pravi način prehranjevanja, ker ne bojo lačni, ni poanta, da smo lačni. To je ključna stvar. Poanta je samo, da izberemo prava živila v pravem razmerju, v pravih kombinacijah, v pravem času, da užijemo to hrano in da pol vse druge dejavnike, ki so pomembni za pa to, se sestavi. Sestavimo in potem je to super. To. Hvala, Jelena. Evo, če ste se za letos odločili, da boste rekli, zdaj pa dost, določeni kilogrami lahko grejo stran, hvala, adio, potem se zares odločite in to naredite ali pa ne. Vse, kar je naspol, ste že probali in ni deloval, torej čas je, da se zjasnete, a boste ali ne boste, če je to seveda vaša država. Še več informacij, tudi kakšen članek in seveda tudi krasen priročnik vitkanja, ki ga je naredila Jelena in ga seveda tečajniki zraven dobijo na klepetobkavi.si. Če pa nimate dostopa do interneta, lahko tudi kar pokličete. Tečaj bo potekal v Ljubljani, nekaj srečen bo, zabavno bo, predvsem pa koristno.